Na startu pa je še zadnja na današnji tekmi Mikaela Šifrin. Doslej ima 12 veleslalomskih zmag v svetovnem pokalu, med aktivnimi smučarkami jih ima več samo Tessa Wehrli, oziroma ima samo eno več. Danes se lahko torej Šifrinova izenači s Francozinjo. Očitno je že, to je pokazala v prvi in tudi sam začetek, dala od razliko od včeraj nekaj več čistih, mirnih zavojev. Tukaj ni bilo vse idealno, ta vhod v bolj položni del, sicer malo pozno, ampak videli, koliko je uspelo ohraniti hitrosti. Ja, izgublja boj z Marto Basino. Basinova ima v cilju 73 stotink prednosti pred Meto Hrovat. Če bo nadaljevala v takem tempu, ne bo dovolj, zagotovo ne. Ona ima slog, stil vožnje, da ne izgleda zelo, zelo napadalno, stavi na neko mirnost, ampak preprosto v tej drugi vožnji bo precej premalo. Meta je na stopničkah. 2.18. 79 je čas Mete Hrovat v cilju, ali se bo išlo za stopničke? Da! Meta Hrovat je na stopničkah, drugi zapored v Kranjski Gori. Kdo bi si to mislil še v torek po slalomu v Flahovu, ko je spet Meta odstopila, ko ni bilo pravega občutka. Zdaj pa Meta Hrovat kar na stopničkah domače tekme v Kranjski Gori. Ja, nismo za mano pozarjali. Če kje, potem se lahko sezona obrne.